Gradimo odprto družbo. Lepo pozdravljeni v majski oddaji, ki jo pripravlja Jezuitsko združenje za begunce Slovenije. Danes bo naš gost, direktor združenja, pater dr. Rubin Švajger, ki bo govoril o pomembnem srečanju v Španiji, o spomladanskem srečanju evropskih direktorjev, ki je bilo v Madridu. V oddaji boste slišali še nekaj novic z begunsko tematiko. Vabljeni k poslušanju. Pater Rubin Švajger, lepo pozdravljeni v našem studiu. Lep pozdrav vsem poslušalcem in poslušalkam Radio Ognišče. Meseca aprila ste imeli v Madridu redno srečanje mreže jezuitskih združenj za begunce v Evropi. Nam lahko posredujete nova spoznanja, morda izkušnje, ki so povezani z begunsko ter migracijsko tematiko? Ja, meseca aprila od 13. do 16. aprila smo imeli redno spomladansko srečanje narodnih voditelji jezuitskega združenja za begunce v Evropi. Potem pa je poteklo še redno dvodnevno srečanje članov jezuitskih združenj za begunce v Evropi. Okoli 40 voditeljev, predstavnikov direktorjev jezuitskih združenj za begunce v Evropi, se nas je zbralo v Madridu. Narodne voditelje je razveselil obisk patra Daliborja Reniča, ki je predsednik evropskih jezuitov. Na okrogli mizi je spregovoril o stanju in delu jezuitov v Evropi, o sodelovanju z laiki ter o naši identiteti. V Evropi deluje malo manj kot 14 000 jezuitov, tako da bo sodelovanje z laiki vedno bolj aktualno pri našem poslanstvu v Evropi, saj so jezuiti vedno bolj staramo in manj fantov vstopa v družbo Jezusovo. Na prvi okrogli mizi je sodeloval tudi portugalski jezuit pater Felipe Martins in gospa Bianca Albu iz Romunije. Oba sta poudarila pomen sodelovanja med jezuiti in laiki. Kaj pa je bila središčna tema vašega srečanja? Nekaj časa smo posvetili različnim socialnim centrom v Madridu, ki se zdaj združujejo. Pokazali so, kaj morajo storiti, tako da bo ostal en socialni center z različnimi fundacijami. Tako bodo odgovorili na nove izzive, s katerimi se soočajo. Nekaj časa smo posvetili različnim projektom, ki trenutno potekajo po Evropi. Najpomembnejši projekt, ki sedaj poteka, je projekt pomoči beguncem v Ukrajini in ukrajinskim beguncem po Evropi. Zbrali smo precej denarja, ki smo ga poslali v Ukrajino in drugod po Evropi, kjer je bila potreba. Še naprej bomo ostali ob strani bratom in sestram potrebi, dokler se ne konča vojna v Ukrajini. Tako, da bi se ob tej priložnosti zahvalil vsem, ki se donirali za pomoč beguncem v Ukrajini. Letos bo tudi kampanja za trpeče v Ukrajini z naslovom One Proposal oziroma ena pobuda. Predstavnika ukrajinskega jezuitskega združenja za begunce sta nam posredovala zadnje informacije iz terena in s kakšnimi težavami se soočajo. Trenutno manj ljudi daruje za pomoč Ukrajincem, kot je bilo v prvem letu vojne. Tako da manj sredstev pomeni tudi manj pomoči ljudem v stiski. Želeli bi imeti več finančnih sredstev za pomoč ljudem v stiski, še posebej pri iskanju socialnih stanovanj za begunce. Nekaj časa pa smo posvetili tudi strateškemu načrtovanju jezuitskega združenja za begunce za leto 2026-2031. Strateško načrtovanje je sedaj v fazi, ko posamezni kontinenti pripravljajo strateško načrtovanje za svojo celino. Tudi mi ga pripravljamo za Evropo. Ste kaj premišljevali o prihodnosti dela v Evropi? Tudi imeli smo tudi čas za podelitev dogajanja v naših 32 uradih po Evropi in tudi v državah, kjer se nahajamo. Pater Alberto Ares, predsednik jezuitskega združenja za begunce Evrope, nam je povedal, da bo še eno leto predsednik, saj njegov naslednik, ki je bil že izbran, mora še opraviti tako imenovano tretjo probacijo, torej zaključiti še jezuitsko formacijo. Pater Rubin, kakšna pa je situacija prosilcev za mednarodno zaščito beguncev v Republiki Sloveniji? Je opaziti trend rasti ali upadanje števila prosilcev in prosilk za mednarodno zaščito? Situacija prosilcev in prosilk za mednarodno zaščito je obvladljiva, skratka pod kontrolo. Trenutno je opaziti trend upadanja števila prosilcev in prosilk za mednarodno zaščito od prejšnjega leta. Vas je v zadnjem obdobju še kaj posebno nagovorilo in bi radi delili s poslušalci Radia Ognišče? Ja, omenil bi, kako so predstavniki Ukrajine bili veseli, da so nas lahko obiskali v Madridu. Biti v krajih, ko se ne sliši orožje, je pravi balzam za dušo. V Ukrajini nikoli ne veš, da bo kakšen napad in je potem potrebno hitro iti v zaklonišče.
Pater Robin Švajger, hvala za obisk v studiu in za ta pogovor. Hvala tudi vam. Oddajo nadaljujemo z novicami. Center Astali je predstavil svoje letno poročilo za leto 2025. To je aktualen pregled razmer prosilcev za azil in beguncev, ki so se v tem letu obrnili na Center Astali, ki je italijanski sedež jezuitskega združenja za begunce. Koristili so storitve prvega in drugega sprejema, ki jih ponujajo v Rimu in v italijanskih mestih, kjer delujejo: Bologna, Catania, Grumonevano, Padova, Palermo, Trento in Vicenza. Poročilo poleg pregleda enoletnega delovanja Centra Astali želi biti tudi orodje za razumevanje, kdo so migranti, ki prihajajo v Italijo prosit za azil, ter kakšne so glavne težave, s katerimi se srečujejo na poti do priznanja zaščite in dostopa do sprejema ali integracijskih programov. S pomočjo pričevanj in poglobljenih analiz so skušali izpostaviti glavne težave prisilne migracije v Italiji: poti dostopa, ranljivost ter socialna vključenost. Skozi 3 glagole, ki sestavljajo poslanstvo jezuitskega združenja za begunce: spremljati, služiti, braniti pravice beguncev, pripovedujejo o poti, ki so jo v enem letu prehodili s 24.000 prisilnimi migranti, od katerih jih je 11.000 v Rimu. Vojne, kršitve človekovih pravic, preganjanje, neenakosti in podnebne krize so povzročile, da je število ljudi prisiljenih k begu po svetu naraslo na 122,6 milijona. Tako poroča Visoki komisariat Združenih narodov za begunce. Razporeditev pravice do azila, obtoževanje migracijskih procesov in zunanje izvajanje politik za boj proti temu pojavu, zaupano tretjim državam, med katerimi so tudi nevarne države, v katerih se kršijo človekove pravice, povzročajo, da so poti v Evropo vedno bolj nevarne in potencialno smrtne. Obupna potovanja na milost in nemilost mučiteljem, ki povečujejo vrste mrež trgovine z ljudmi in izkoriščanja, ki jih podpirajo nečedni sporazumi, ima za posledico, da so ljudje vedno bolj ranljivi. Letno poročilo Centra Astali za leto 2025 izpostavlja sliko vse večje zapletenosti in ranljivosti, s katero se soočajo begunci, ki jim pomagajo, v okviru vse bolj restriktivnih migracijskih politik in težav pri dostopu do ustreznega sistema sprejema, ki ni vedno kos nalogi, ki jo mora opraviti. Pravica do azila v Italiji je bila dodatno omejena, kar je zaznamovalo posebej zapleteno leto. Migracijska politika in prevladujoč odnos do migrantov, tako v Italiji kot v Evropi, so povzročili postopno izključevanje prosilcev za azil in beguncev iz uveljavljanja temeljnih pravic. Uvedene politike so z neposrednimi ukrepi in opustitvami prispevale k temu, da so bili prikrajšani za pravice in zaščito, s čimer so bili potisnjeni v podrejen položaj in v mnogih primerih v stanje dejanske socialne manjvrednosti. Tiho in vsakodnevno opuščanje, ki krši njihove pravice, v najhujših primerih povzroča, da se ljudje znajdejo v nezakonitem položaju. K tej nespremenljivi izključenosti se dodajajo kronične zamude javne uprave pri obravnavanju prošenj za azil in vseh tistih dokumentov, do katerih imajo migranti pravico, a jih težko pridobijo zaradi počasnega upravnega aparata, zlasti v velikih mestih. Te pomanjkljivosti, ki ohromijo uveljavljanje temeljnih pravic, škodujejo življenju migrantov, ogrožajo zakonitost bivanja, dostop do zdravstvene oskrbe in dela ter koriščenje storitev. Izzivi, s katerimi se soočajo begunci in prosilci za azil, so številni in zapleteni, zaradi česar je socialna vključenost prava prepreka. To so le nekatere od kritičnih točk, ki izhajajo iz branja letnega poročila Centra Astali za leto 2025. Poročilo opisuje Center Astali v Italiji kot organizacijo, ki se s pomočjo več kot 800 prostovoljcev odziva na družbene in zakonodajne spremembe v državi,
ki se trudi zagotoviti ustrezno pomoč tistim, ki bežijo pred vojnami in preganjanjem ter iščejo zaščito. V torek 21. aprila je Malteško jezuitsko združenje za begunce imelo čast gostiti njeno ekscelenco Mirjam Spiteri de Bono, predsednico Malte. Med obiskom se je srečala z ekipo, člani upravnega odbora in prosilcem za azil. V neformalnem vzdušju je direktorica jezuitskega združenja za begunce Katarine Camilleri predstavila delo in storitve Malteškega jezuitskega združenja za begunce. Jean-Paul de Luca pa je poudaril izzive, s katerimi se v sedanjem mednarodnem kontekstu soočajo organizacije, kot je Jezuitsko združenje za begunce. Predsednica je z ekipo delila tudi svoje misli in se z njimi sproščeno pogovarjala. Zahvaljujemo se vsem, ki podpirate delo Jezuitskega združenja za begunce Slovenije, slovenski provinciji Družbe Jezusove in številnim dobrim ljudem, ki preko te oddaje pomagate beguncem, tujcem in prosilcem za mednarodno zaščito. Če želite tudi vi pomagati ljudem, ki zaradi preganjanja iščejo miru kot begunci po svetu, pokličite 031 63 69 64. 031 63 69 64. Veseli bodo vaše pomoči. Današnja oddaja je tako končana. Pripravil jo je pater Robin Švajgar, za branje in tehnično izvedbo sem poskrbel Matjaž Mrljak. Hvala za pozornost in znova vabljeni k poslušanju 28. junija. Poslušali ste oddajo Gradimo odprto družbo, ki jo pripravlja Jezuitsko združenje za begunce Slovenije. V programu Radia Ognjišče je vsako četrto nedeljo v mesecu ob 18.30